Čau, moje ime je Simon, sodeloval sem pri projektu MicroAdventures, projekt je vodila Leja Brnetič. MicroAdventures je projekt, katerega cilj je združiti ljudi, ustvariti priložnost in narediti nekaj, kar bo koristo sem. Projekt smo snemali v treh delih, vsak ponazarja obdobje v razvoju industrije in našega obstoja. Snemati smo začeli v naravi, nadaljevali v nedovršenem prostoru, zaključili smo v mestu in sodobni arhitekturi.